Pokrovitelji športne oddaje so La Farce Cement Trbovlje, picerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si. Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. V tokratni športni oddaji bomo vsaj v prvem delu govorili o tradicionalni kolesarski dirki ali pa vzponu na Zasavsko sveto goro. Z nami v studiu je Matjaž Manfredo, ki je, lahko rečemo, naš stari znanec, vsako leto skoraj da gost pred dirko. Matjaž, živjo. Pozdravljen, bravo. Midva se tikava v zasebnem življenju, tako da naj bo tako tudi v oddaji. Ja, tradicionalna dirka je to že postala. Se ti spomniš tiste prve? Si bil že takrat kaj zraven? Tako je. Leta 2000 smo ustanovili kolesarski klub Zagorska dolina, ki je začel z organizacijo kolesarske prireditve. Sprva sicer v drugačni trasi kot zadnja leta. Zadeva se je izoblikovala, da je bolj varna za udeležence. Mogoče pa zaradi tega tudi malo manj atraktivna. No in takrat, ko ste se nekako skupaj zbrali, ko ste v kakšnem ožjem krogu razmišljali, kakšna naj bi bila trasa, kje naj bi šla ta dirka, je kar takoj padla Zasavska sveta gora ali je bil še kak drug predlog? Kot se spomnim, je bila to edina opcija v naših hribih. Kajti, na Čeviško se ne da? Se da, to v bistvu bolj kot je gorsko-kolesarski projekt bi lahko bil, vendar nekje zaradi same udeležbe, popularizacije kolesarstva smo se odločili za asfaltirano traso. Sprva je imela v zametkih cilj na Zasavski, potem čez čas je bila nekje krožna, da je bil cilj v centru Zagorja. Torej, iz Zagorja do... Tako, iz Zagorja na Zasavsko sveto goro, preko Vidrge in potem takem čez Izlake do Zagorja, kjer je bil pri zdajšnjem semaforju tudi cilj. Zadeva je bila res izredno atraktivna, ampak, kot sem omenil, zaradi hitrosti v cilju, zaradi dodatnega spusta, tudi izjemno nevarna. Mislim, da je eno leto bil cilj tudi pri Vidrgi. Ja, res je. Zaradi ceste med Vidrgo in Zagorjem, ki je pač državna cesta, smo zaradi raznih dovoljenj zadevo skrajšali do Vidrge, kjer je bil v bistvu vključen tudi ta spust iz Zasavske gore na Vidrgo, kjer je bilo pa tudi največ težav, kar se tiče varnosti. Se mogoče kje spomniš časov tiste najdaljše trase? Ja, je bilo kar blizu ure. Dejansko tudi takrat ni bilo teh eminentnih udeležencev, a ne kot zadnja leta, tako rekoč od profesionalcev do res tistih top rekreativcev. Tako da so bili časi tu nekje v zdajšnjih razmerah, jaz verjamem, da bi bili krepko krajši. Ta do Vidrge je bila pa... Je bil pa čas malce krajši, ne? Ja, jaz mislim, da je tam nekje okrog 45 minut, da je bilo do Vidrge. Tako, ko sem omenil, bi se pa dal to tudi kaj skrajšati, če bi seveda v zdajšnjih razmerih to zadevo izpeljali. Koliko je pa zdaj rekord? Čeprav je tudi to, včasih je bil v samem centru občine start, potem so bili leteči starti, kjer se je čas štel pri... gostilni, kako, skor do maja. Skor do maja, zdaj ponovim, ja. Tako da zadnje čase imamo res tu uradni časomerijski štart. Ampak se zapeljejo skozi Zagorje. Tako, za promocijo neke kolesarstva, da tudi malo pokažemo tem prijavljenim kolesarjem, kako je v naši dolini. Se zapeljemo od centra Zagorja, mimo trgovine Špar do letečega štarta. Leteči štart, se ne ustavijo. Tako, se ne ustavijo. Zaradi varnosti zopet je ta zadeva v tekoči obliki. Ni pa tako, da bi nekateri preveč potegnili že po dolini? Ne, spredaj in zadaj je ta varnost avtomobila, ki diktira ta tempo. Potem do uradnega štarta se teh vozil ne sme prehiteti, tako da je v bistvu tu nekje zagotovljena takšna kompaktna skupina. In kakšen je rekord zdaj od tu? Ja, aktualni rekord je 30 minut in 6 sekund. Drži ga Primož Roglič. Kdo drug, ne? Ja, tako. Ponosni smo, da je iz Zagorja in da se tudi udeleži vsako leto naše prireditve. Tudi en takšna pika na i. Kar se tiče pa prejšnjih rekordov, pa mislim, da je bil iz leta 2010 zadnji aktualni rekord,
ki je bil pa 30-55. Vem pa, mislim, da sem lansko leto govoril s Primožem, da si je želel spustiti pod 30, ne? To je nekaj takšna magična meja, glede na njegovo pripravljenost in rezultate v letošnjem letu. Sem prepričan, da se bo zelo približal temu. Seveda vsekakor pa želimo, da je prireditev varna in da ne pride do kakšnih poškodb. Tako da vsem po pameti. A ne? Kako se je pa kaj število gibalo skozi leta? Števila prijavljenih se gibajo od približno nekje 80 do 190. Precej je odvisno od vremena. Nekje tudi prijave se zadnje dni seveda stopnjujejo, tudi veliko je prijav na samem mestu, katere stvari se sicer želimo izogniti, ker je pač precej dela, a ne? Zato nekje apeliramo na pred prijave, vendar vremensko pogojeno. A ne? Tako da v preteklih letih smo imeli tudi popoldanski štart, kjer je bila velika vročina in je tudi zaradi tega potem številka padla tam nekje do 80 kolesarjev v cilju. Kaj pa kolesarjem bolj ustreza, res ta jutranja ura? Ja. Čeprav tudi za 9 uro ne moramo reči, da je prav tista zgodna, ampak še vedno ni tako sonce tako močno. Ja, zdaj, kar se organizatorjo tiče, smo vedno kolebali med tema, ne, da postavimo oziroma predstavimo dogodek v popoldanskem času, kjer je tudi udeležba v Zagorju večja. Tudi podelitev je bolj atraktivna, je več gledalcev, vendar za kolesarje je primernejša jutranja ura. Tako da pa se je to pokazalo tudi pri udeležbi, da jih je več? Ja, tudi to se je poznalo. V končni fazi so tudi rezultati boljši. A ne? Vendar nekaj naša podelitev je temperirana tam okrog 12 oziroma 13. ure in hkrati damo tudi udeležencem možnost, da se udeležijo tekaške prireditve, ki je v popoldanskem času. To prireditev organizira športno društvo iz Lake, tako da smo naredili ene sorte duatlon, čeprav ni čisto uradno duatlon po kriterijih, vendar smo omogočili, ker veliko ljudi je multišportnikov in dopoldne kolesarska prireditev, popoldne tekaška, zvečer pa užitek. Predvsem to je bilo veliko predlogov v preteklih letih, tudi mi smo v studiju o tem veliko razpravljali, da je veliko tekačev ali pa kolesarjev, ki bi se radi udeležili tako teka kot kolesarstva in zdaj jim je to omogočeno, za regeneracijo je pa tudi verjetno dovolj časa, ne? Ja, je. Tako smo pač organizacijo predvideli, a ne, da se vse stvari ta večje pošnimajo, po domače povedano, prej, dopoldne oziroma pred dirko se zapre samo strogi center in je prireditev lahko izpeljana. Koliko pa računaš, da se jih bo letos prijavilo? Po predprijavah so deč... Glede na to, da je res napovedano tudi zelo lepo sončno vreme. Vreme nam gre res na roko, tako da nekje v predprijavah je tudi povečano število glede na pretekla leta. Tudi ta rok smo malček podaljšali, da bodo predprijave lahko tudi za kakšen dan daljše na spletu. Računamo pa tam nekje med 120 in 150 kolesarjev, ker je za takšno progo kar precej. Kar je v končni fazi tudi zelo zahtevno. Kako pa je s prijavami? Gre to vse po elektronski pošti, po telefonu? Je treba kaj plačati? Kako imate to? Gre za spletno prijavo. Na naši spletni strani koloklub.si se lahko vsak udeleženec prebere razpis. Se potem tudi tako rekoč preko spleta prijavi. Na dan prireditve med 7 in 8.30 lahko dvigne štartno številko. Kar se prijavnine same tiče, je odvisna seveda ali je v predprijavi ali na licu mesta, to je 10 oziroma 20 evrov. Kaj je to primerjavi z drugimi podobnimi dirkami? Prireditve večjega ranga imajo seveda 20 evrov plus. A ne? So prireditve tukaj nekje rekreativne v tem rangu, poskušamo za ta denar nekje tudi največ ponuditi, tako da je tista dobljena vrednost nekje večja kot tista, ki jo vložijo. Dobljena vrednost? To so v bistvu darila, prehrana, na cilju pijača, v končni fazi kakšni krofi, lubenice, v bistvu že tudi malo torej, luksuza da lahko fazi, vzamejo ne? To za prijatelji iz let, tudi rekreativci. Ne? Tako, prijavijo se večinoma takšni, ki imajo že nekaj kilometrov za sabo, tako bom rekel, bolj gorskih, a ne? Ker v končni fazi sta le dva vzpona in en vmes spust, ki je pa zaradi tega prvega spona mogoče tudi malček nevarni, ker pridejo kolesari na vrhu utrujeni. Vemo, kdo je bil zmagovalec spona na
v Hrastniku na kavu. Ja. Da je bil to Matej Kimovec. Koliko se jaz spomnim, je bil to nekdanji odlični kickbokser iz Vač, če se ne motim. Ja, res. In prijavil se je tudi v Zagorje. Tako. On je član ekipe Vaška Runda Cycling Team, s katero z našim klubom kar uspešno sodelujemo. Rezultate ima zelo dobre, tudi ponosni smo, da je se odločil in prijavil na našo dirko, tako da je tudi kar neki eminentnih udeležencev, če lahko temu tako rečem, poleg Primoža tudi Matej Kimovec. No, v preteklih letih je pa kdaj zmagal tudi Miran Cvet, če se ne motim, ja. Ki pa se je zdaj prekvalificiral na nek način v gorskega tekača, ampak ja. Spet ne, vrhunskega. Ja, zelo uspešno, tako da opažam članke z teh gorskih tekov, kjer se je udeležil in tudi seveda v veliki večini, če ne kar pri vseh, pobere prva mesta. Če bi primerjal to dirko spon na Zasavsko Sveto Goro, pa spon recimo Hrastnik Kav ali pa Trbovlja Kum, kaj je težje? Zdaj, jaz vem, da od teh omenjenih sem pretekel na Kum, ne? Vem, da je zelo naporen. Ja, res je, vzpon na Kum je nekaj rangiran kot tako rekoč skoraj najtežji kolesarski vzpon v Sloveniji, poleg seveda maratona Alp, ki je sicer raztegen na več kilometrov in gre za eno tako zelo vzdržljivostno preizkušnjo. Za normalnega rekreativca velika premagana višinska razlika in teren ne da dihati. Ne? Ni nobenega spusta, tako kot pri nas, tako da je kar izredno zahteven. Ja. Verjetno je potem vaša dirka še bolj primerna za tiste res rekreativce, ne? Ja, je res, ja. Da je, ne? Tako. Ja. Ti se boš tudi letos, ne tudi, ampak letos se boš preizkusil, ne? Ja, kar nekaj časa je trajalo, da sem se opogumil, oziroma pač, da smo delo v organizaciji tako razdelili, da se lahko udeležim tudi te naše prireditve. Prvič? Ne, leta 2001 sem bil na zadnje, potem pa zopet letos. Tako si da, kaj treniral? Ja, no, pogojno rečeno. Vzponov ravno ne, ampak bomo videli, kaj bo. Nisi šel progo preizkusiti? Ja, seveda sem jo šel, ne, ampak tako bolj inkognito. Ne, tako da. In čas, pričakuješ kakšen? Ja, to mu krok ura rečemo. Je cilj, ampak po moje bomo videli. No. So lahko je tisti, tekma, ja. Ki bodo malce čez uro šli razočarani? Kako je zdaj? Jaz daleč to čisto laično sprašujem. Daleč od tega. Nekje udeležbo imamo, kot smo omenili, med 30 minutami in uro 45, tako da je velik razpon. Nekje povprečno pa res okrog ene ure so ti časi v cilju. No, naša televizija se mi zdi, da je vse od začetka že zraven te dirke in se spomnim z početka bolj kot ne res z gorskimi kolesi, potem pa so začele prihajati, ne vem, specialke se reče, ne? Ja, mislim, da je bilo ravno res v preteklih letih tudi zelo veliko gorskih koles, saj zaradi prestavnega razmerja, v končni fazi so tudi cestna kolesa nekje prilagodila bolj na rekreativno raven od teh prestavnih razmerij, tako da se tudi da specialko kar hitar priti, ja, na cilj. Ti bo šel? Ja, včeraj sem šel na progo in vmes sem imel ravno ene pomisleke, s katerim kolesom iti, ne, tako da bo šel vse in s cestnim kolesom je treba zastaviti. Je pa težje to verjetno, ne? Pa hitrejše. Ja, v določenih momentih zmanjka prestava, ne, in potem ne gre drugače, ne, da malo pritisneš. No, prej si že omenil, da nekako izven konkurence, ne, tekmuje Primož Roglič. Čeprav, ne, lahko se tudi tu konkurenca zgodi, če se prijavi še kakšen profesionalni kolesar, ne? Ja. Zaenkrat je on edini med profesionalci. Tako je, ja, zdaj, da je v bistvu registriran je edini, bom rekel, rangiran je v kategorijo elit, tako da v bistvu tudi nekje tekmuje v svoji kategoriji. Njegov eventualni rekord se šteje kot rekord proge, vendar nekje podelitev za rekreativne kolesarje je potem ločena, zaradi tega, da se pač nekje uveljavi ta rekreativnost, ne? Tako, tako.
Je kakšna možnost, da bi še kdo od njegovih kolegov prišel kdaj na to dirko iz Adria Mobila? Vabljeni so vsako leto, a ne? Je pa res dejansko, da je treba to tekmo nekje uvrstiti v nekje v njihovo, na njihov plan treningov, tekmovanj, in to je kar izredno težko. Pri Primožu mogoče malček lažje, ker je domačin, tako da smo, kot sem že prej omenil, zelo veseli, da nas počasti z svojim obiskom. Kako pa gledaš, kako kolesari gledate na njegove uspehe? Tudi ob vedenju, da mu kolo nekako ni bilo položeno v zibelko, ne? Da so mu bile smučarske skakalne smuči. Ne? Ja, ta transformacija je res za marsikoga, tudi strokovne javnosti, ne bom rekel čudež, ampak fenomen. Tako da, kar se tiče kolesarstva, tudi kdaj se pridruži tej tako imenovani vaški rundi, ki je v bistvu tudi naši člani vozijo. Tako da na ta način tudi nekje pomaga rekreativcem oziroma boljšim rekreativcem, da se lahko pripravljajo na tekme. Tudi prenos znanja je izkušen in to v bistvu naši kolesarji v klubu tudi zelo cenijo. Kaj ste morali pred samo dirko vse postoriti? Dej, ti upravljaš delo tajnika kluba, ne? Ja. Kaj je treba vse postoriti? Ja, največja problematika je na področju dovoljenj. A ne? Treba je zagotoviti dovoljenje za zaporo ceste, potem takšnem državne ceste. Seveda tukaj brez prostovoljcev, ki nam pomagajo prvič od zapore ceste do priprave proge, zagotovitev varnostnih pogojev, tega je kar precej in to nekje sega tam 3 mesece pred prireditvijo, če ne celo kar 4. Kako imate razdeljeno delo? Vsak pokriva določeno področje, ima nekje svoje tako imenovane pomočnike. To morate vsi sami ali to mogoče kje kolesarska zveza, ki pomaga pri miru časa? Ne, v bistvu vse je na plečih kluba, ki to organizira. Je pa res, da imamo zelo dobre izkušnje z občino Zagorje, ki nam v bistvu takoj priskoči na pomoč, kar se tiče reševanja od dovoljenj do ostalih stvari. Tepe z reševalnim vozilom je verjetno tudi... To je tako pogoj, pri zagotovitvi dovoljenj je pogoj, da je odeleženo tudi oziroma prisotno reševalno vozilo, tako da brez tega ne moremo prireditve tudi štartati. Ne? Na sami trasi so pa tudi različni odcepi, ki peljejo do različnih naselij. Tam pa verjetno, ne vem, varnostniki, gasilci ponavadi pomagajo. Center Zagorja, v centru Zagorja nam pomagajo gasilci PGD Zagorje mesto, kjer je pač tudi najlaže z njihovo infrastrukturo zagotoviti varen prehod čez center. Tako da potem imamo motoriste motokluba Klub Hena iz Zagorja, ki nam tako rekoč večino odcepov pomagajo zapreti. Potem so pa tudi še naše osebje, naši člani, tudi prostovoljci, tako da brez res teh ne bi nekako moglo. Vozilo zapeljalo. Pa se je kdaj zgodilo? Ja, se je. Ljudje smo tako rekoč vsi krvali pod kožo. Se je že tudi dogodilo, ne, da z različnimi izgovori nekje pridejo mimo zadnjega spremljevalnega vozila, ki nekje pač blokira te avtomobile in nemalokrat je bila tudi, bom rekel, zmešnjava zaradi vozil, ki nekakor niso hoteli upoštevati navodil varnostnikov. Ne? Zato tudi res apeliram na potrpljenje. Takoj, ko zadnje vozilo prečka dotično križišče, se cesta odpre, drugače je nekje zapora ceste med 9 in 11 uro, vendar po izkušnjah so deče nekje do pol 11, res tiste zadnje vozilo na Zasavski gori in se promet že prej sprosti. Tako da res prosim vse udeležence, da upoštevajo navodila, ker je lahko zadeva izredno nevarna, da ne pride do kakšnih padcev ali celo nesreč z avtomobilom. Pride tudi sicer do kakih padcev kolesarjev, ja, je prihajalo tudi, v preteklih letih? Tudi pride do tega. Žal je pač to sestavni del športa, zato tudi na vse nekje polagam, da pri spustu, da so posebej pozorni, ker ta prvi klanec jih kar precej izčrpa. Spust je pa kakšna brzina? Od Kala do preko Šentlamparta, do odcepa za Savo. Tukaj so brzine lahko tudi do 100 km/h.
čisto odvisno samega kolesarja, tako od samega kolesarja. Cesta bo sicer zaprta, strogo zaprta, a ne na tem delu. Tudi očiščena dovolj dobro? Ja, tudi očiščena. Nekje občina mi je tudi priskočila takoj na pomoč, da je to cesto dodatno pokrpala na določenih mestih, ki so bile nekje najbolj nevarna. Je pa res nekaj, ne? Ravno včeraj se je na tem kolesarju naredilo, ne? Da je pa prišla srna na cesto, ne? In tega ni varnostnika, ki bi to preprečil. Tako da smo prav debelo gledali, kaj je zdaj to. Ne? Tako da, tudi na takšno stvar je treba biti pozoren. Ne? In lahko zmede kolesarja in potem padec sledi. Kako je pa sponzori? Zdaj jaz, kolikor vem, vsako leto dirko spremlja, omenil si že klub Hena, potem gasilci pomagajo, prostovoljci vaši, veliko pomaga tudi avtohiša Kržišnik, ne? Vedno kako spremljevalno vozilo. Ne? Še kaj drugih sponzorov? Dobro, občina. Ne? Tako je, nekaj generalni pokrovitelj prireditve je občina Zagorje. Potem imamo nekje donatorje oziroma tako rekoč pokrovitelje, ki poskrbijo za to, da imamo ta nagradni fond, katerega tako rekoč kolesari dobijo prijavi. Seveda tudi za nagrade je treba nekako poskrbeti in če lahko nekje saj teh najvidnejše naštejem od gostinskega podjetja Trojane, potem takim imamo Slovenski kolesarski mojster, organizacija, ki je nekje pod firmo Proloco Trade. Oni zagotovijo tudi nekje večino teh nagrad. Factory Store, tako da potem takom tudi kolesarski servis Pesto iz Zagorja, kolesarski servis Vidic iz Litije. To so nekje te poglavitni pokrovitelji, ki so vsa leta zraven. Tako, so že večino let, mogoče z raznimi presledki zraven, ampak nekje konstantno zagotovijo nekje nivo prireditve. Kdo pa bodo vse nagrajeni? Komu pripada? Kaj? Ja, tako je. Pokali so zagotovljeni za 8 kategorij. 5 moških, 3 ženske. Potem nekje nagrajen je tudi najmlajši, najstarejši. V obeh spolih seveda. Ne? Potem takem tudi najboljši Zagorjan, najboljša Zagorjanka. Tako da kar nekaj nagrad je, za katere se splača potruditi. Pa še ponavadi je kakšna žrebana nagrada. Ne? Glavna nagrada, tako je gorsko kolo, se žreba med vse udeležence, ki so prispeli na cilj, prek štartne številke. Mislim, da ga je enkrat dobil prav zmagovalec. Ne? Tako je, ja, res. Svet, tako je, v bistvu tisti dan je pobral kar precej nagrad, a ne tudi glavno nagrado. Tako da, ampak to vse, je bilo čisto vse pošteno. Regularno, tako. Tako, tako je spet kolo? Tako je, ja. Lansko leto smo imeli trenažer za kolo, se pravi nekje za zimske priprave, letos je zopet gorsko kolo. Vsak kolesar, ki se prijavi, dobi tudi neko darilo, se pravi v podobi našega kluba. Pretekla leta so bile majčke, brisače, no letos je ta rutka imenovana BAF, tako da je to nekje zagotovljeno. Ne? Pričakuješ, da bo vse uspelo tako, kot je v dosedanjih letih? Ja, stvari so postavljene tako, da morajo klapati, vendar vedno lahko kakšen še dejavnik preseneti. Bomo zadeve rešvali sproti. Letos smo se nekako dogovorili, da bomo tako kolesarsko dirko poskušali v celoti posneti tam, kjer se da. Ne? Ker ko je brzina avtomobilu 100 km, ne? Je tudi malce težje snemati. Pa tudi kolesarsko oziroma tekaško dirko. Tako da, kako pa je ta vaša dirka medijsko odmevna recimo v teh večjih slovenskih medijih? Nekje po teh spletnih portalih, bicikl.com, prijavim.se, od kolesarske zveze v vseh koledarjih je prireditev objavljena. Tako da seveda je malček specifična, a ne, kar se tiče zahtevnosti, tako da nekje je tudi število prijav ekvivalentno s tem. Je pa medijsko dobro pokrita, nikoli pa ni premalo. A ne, tako da. Preveč, ne? Tako, ja. Nikoli torej, ni preveč. Ni preveč, pardon. Ja. Ja, jaz ti želim, da vse skupaj kot funkcionarju vse lepo poteka, pa tudi kot kolesarju, da prideš pod uro na Zasavsko sveto goro. Ja. Računaš, da boš? Upam. Da bomo pričakali, ne? Pa pogledali, če ti bo uspelo, boš dal kakšno izjavo na cilju.
Ko pridem do Sape. Ja. Ko prideš do Sape. Kaj pa, če bi te kar takoj? Ja, poskusimo. Da bodo videli, kako težko je to. Ja. Tisti, ki recimo bomo doma sedeli ali pa sedijo na slanjačih. Ja. Metla je tudi letos? To tradicionalno nagrado smo malček spremenili v majico, in sicer črno majico. Zadeva izhaja iz italijanske Maglia Nera, ki je bila podeljena pred leti oziroma že kar nekaj let nazaj na Giro d'Italia, ki je bila tudi nekaj ena takšna častna nagrada, tako da niso se samo potegovali za rumene majice, pa pikčaste majice, ampak tudi na koncu je bila čast črna majica. Kaj piše na njej potem? Ja, črna majica 2015, a ne? In ima malo večji globi pomen, tako in se je tudi treba prislužiti. A ne? Aha. Ni pa to nič kakšnega priglihavanja, pa tako, ne? Da bi kdo za nalež počakal, da jo dobi. Ja, kot sem bral te zadeve pri Giro d'Italia takrat, so tudi popravljali kolesa pred ciljem in se nekako obotavljali. Tu mislim, da ne, a ne, ker je pač nekje pogoj, da ko kolesar stopi z kolesa, ga ima pravico nekje zadnje spremljevalno vozilo prehiteti in takrat tudi izpade iz regularnega tekmovanja. In dobi črno majico nekdo drug. Tako, nekdo drug. Nič, Petriga. Regularno. Ne? Tako. Hvala ti. Hvala. Pa se vidimo, ne? Upam, ja, tako. Sledi še drugi del športne oddaje. Od petka do nedelje je pod okriljem Plavalne zveze Slovenije in v organizaciji domačega kluba La Fare Cement Trbole na letnem bazenu v Trbolah potekalo posamično in moštveno državno prvenstvo v plavanju za kategorije dečko in deklic. Samo tekmovanje, katerega se je udeležilo 230 plavalcev iz 25 slovenskih klubov, med katerimi sta vidno vlogo odigrala Žiga Šintler in Daša Krajnc, je odprla trbojska županja Jasna Gabrič. Sam program tekmovanja je potekal z dopoldanskimi pretekmovanji tako, da je v popoldanskem delu tekmovanja nastopilo 16 najvišje uvrščenih iz dopoldanskega pretekmovanja. Mi smo se oglasili v soboto, ko sta imela finalne nastope tudi oba trbojska predstavnika. Darko, ne rad začenjam še, ampak če bi imel trbovski klub takšne pogoje, kot jih ima poleti na tem bazenu, pa še letos, ko je vreme res naklonjeno, potem bi bili verjetno rezultati še bistveno boljši. Mislim, rezultati bi sigurno bili boljši, ne? Seveda pa moramo izhajati iz množičnosti. Ne? Več bi imeli plavalcev, več bi imeli selekcij, več bi imeli možnosti selekcionirana boljših, tako da iz tega, kar imamo, smo potegli maksimum. Imamo pa državnega prvaka, imamo viceprvakinjo in trikratno, ne vem, trikrat plavalce, ki so že zdaj v dveh dneh dobili 6 medalj, tako da ena je zbolela, ne, na žalost, ki bi tudi dobila svoje medalje. Ampak s tem se moramo sprijazniti, dejstvo pa je takšno, da če ne moreš delati na množičnosti, na bazičnosti, ne moreš računati na množični uspeh. Vendar je individualni uspeh je to. Mi imamo 6-7 kategoriziranih športnikov, ki jih v Trbole nima, noben klub, tako da
Mislim, da, kljub težkim pogojem, ne, kljub temu, da treniramo v nemogočih pogojih v Hrastniku, ne, 8 mesecev v let, idealne pogoje imamo na tem bazenu, našem, ne, domicilnem, in vsa hvala občine Trbovle in pa Zavodu za šport, da nam omogoči tole, da lahko izvajamo, pa da imamo nemotene treninge. Če primerjaš Lučkin memorial pa organizacijo državnega prvenstva, kaj je težje, kje je večji odziv? Seveda je, tle državno prvenstvo se odzovejo vsi, od prvega do zadnjega, razen tisti, ki so najslabši plavalci. Ne? Najslabši so pa tisti, ko ne računajo na A finala, B finala, bi rekel, vrstitve, ki prinašajo, ker je to tudi množič točkovno vrstitev v ekipnem moštvenem uspehu. Ne? Tako da tisti, ki plavajo tle, so med top 20, top 30 v Sloveniji. Ne? To je pa, ker in ob tej množičnosti je to uspeh izjemen teh naših dveh, treh, petih mladih plavalcev. Je pa seveda nažalost to, da če nimamo več plavalcev, tudi ne moramo konkurirati za više mesta v ekipnem točkovanju. Ne? Tako da nekje temu sredini bomo kljub vsemu, ampak samo s 4-5 plavalci. Ne? Kot sem že omenil, Pija Tara Zupančič, ki bi sigurno dobila 6 medalj, je zbolela in pač se ne mora udeležiti tega tekmovanja. Kakšen je tvoj pogled na zasavsko, trboljsko plavanje recimo za naslednje obdobje? Ja, lejte, praznujemo 80 let. In ko se obrnemo, ne, za mano vidite obrise Žrebloga hriba, tam se je nekoč stekala voda iz Katarinščica, ne, kjer se je zgradil bazen tle, kjer se je voda potoka zlivala. Jaz upam, da bojo takrat so bili vizionari in so naredili bazen na tem mestu. Jaz upam, da bojo slišali, da bojo še vizionari, da bojo podpirali plavanje, ker ne nazadnje tradicijo je treba spoštovati, ne gojiti. In upam, da bo se, kar se tiče bazena v cementarn, ali pa ne vem, če se pokritja tega bazena nekaj zgodilo. Da se bo, ne? Jaz tudi upam. Še to, kdo vam ob vsem tem stoji ob strani, zdaj glavni pokrovitelj je še vedno Lafarge Cement Trbovlje, ki se iz Trbovlje počasi poslavlja. So še podjetja, ki so pripravljena pomagati, pa verjetno je tu Zavod za šport, pa občina. V prvi vrsti moram omeniti ta dva zadnja omenjena, ne? Občina in pa Zavod za šport. Morate veriti, da v teh vremenskih razmerih, ki so bile zadnji teden vladale, da je voda izredna, ne? Ogrevanje, priprava bazena, to lahko rečemo, da zame ta prvenstvo denar iz žepa Zavodu za šport ali pa občini, ne? Tako da prvi pokrovitelji oziroma prvi donatorji sta občina Trbovlje in pa Zavod za šport, potem se pa najde, vendar definitivno je tako, da v Trbovljih zelo malo, zelo malo. Če pogledate vse te naše panoje, ne, so seveda, Lafarge je še edini zadnji, ki je še redni naš donator oziroma sponzor, se ne nazadnje nosimo z uspehom njihovo ime, ampak potrebno je navzven iskati. In najdete kaj navzven? Zdaj videl sem tudi transparent Eles. Ja, najdemo, seveda najdemo. Vse ne nazadnje so tudi tam prijatelji. Vse smo uspešni, ne, in upravičeni do nekih donacij od teh omenjenih. Ne.
Trboveljska plavalca sta se v šestih posamičnih nastopih ravno tolikokrat uvrstila v A-finala, torej med 8 najboljših. Eden najuspešnejših plavalcev na tem prvenstvu je bil Žiga Šintler, ki je v šestih nastopih osvojil 6 medalj, pa tudi Daša Kranj 4 medaljami. Solidno sta plavala tudi Tim Dolanc in Nik Stijelja, a med najboljše se jima ni uspelo prebiti. Največja osmoljenka tega prvenstva pa je bila že omenjena, Tiatara Župančič, ki je teden dni pred prvenstvom zbolela. Žiga Šintler je osvojil naslov državnega prvaka na 200 prsno, ob tem naslovu se je v vsakem nastopu boril za zlato medaljo. Osvojil je še srebrno medaljo na 100 prsno, 200 prosto, 400 prosto, 1500 prosto ter 400 mešano. Daša Kranjc je osvojila drugo mesto na 100 delfin, 200 delfin in 200 prsno ter tretje mesto na 400 prosto. Poleg tega pa se je še dvakrat uvrstila na četrto mesto na 200 in 800 prosto. Moštveni državni prvaki so postali plavalci Ljubljane. Drugo mesto je zasedel Fužinar, tretja pa je bila Olimpija. V tem času lahko spremljamo tudi nastope naših najboljših plavalcev na svetovnem prvenstvu v Kazanu, med katerimi je tudi Trboveljčanka Tjaša Vozel. Petkratne državne podprvakinje rokometašice Zagorja so s pripravami za svojo 10. zaporedno sezono igranja v prvi ligi začele z bistveno spremenjenih pogojih. Prvič sploh se bodo podale v boj za realizacijo zastavljenih ciljev brez pomoči generalnega sponzorja, kar seveda predstavlja še dodatne težave. Temu primerno bo spremenjen tudi igralski kader. Klub so zapustile Marija Obradović, ki je odšla na Galjevico. Nives Ahlin se je odločila za igranje v Nemčiji, Teja Ferfolja se želi vrniti v Ajdoščino. Za konec igralske poti pa sta se odločili domača igralka Iza Bratec, ki je v zadnjih sezonah lepo napredovala in bila zelo hvaležna igralka, ter izkušena Neža Mitročevska. Seveda bomo videli v zagorskih barvah tudi nekaj novih obrazov. Še pred koncem sezone je prišla prva strelka lige, Mariborčanka Tjaša Stanko. Poleg nje bosta pomembni okrepitvi tudi Pirančanki Lea Kranjc in Valentina Panger. Iz igranja v Nazarih pa sta se vrnili Jaša Vrdnjak in Tija Prašnikar. Če na ta seznam dodamo še domači kadetski reprezentantki Lučko Prašnikar in Nežo Skrinjar, bo imel trener Bojan Voglar številčno celo močnejšo ekipo kot preteklo sezono, saj bosta v delo s člansko vrsto vključeni tudi mladi Lina Cilenšek in Nika Guna. Ekipa je trenutno na 4-dnevnih pripravah na Rogli, 19. tega meseca pa bo odpotovala na močan turnir na Češko, kjer bo v 5 dneh odigrala kar 5 tekem. Konec meseca sledi še tradicionalni turnir Zagorska dolina, v začetku septembra pa čaka dekleta nastop na turnirju v Mariboru. Skupno naj bi ekipa odigrala kakšnih 12 do 15 pripravljalnih tekem, kar naj bi bilo dovolj za potrebno igranost, s katero se bodo Zagorjanke znova podale v boj za drugo mesto v domačem prvenstvu. Cilj je tudi finale pokala. V evropskem pokalu EHF pa želijo preskočiti ciprski klub iz Nikozije in se uvrstiti v tretji krog, kjer jih čaka nemška ekipa. Zasavski upokojenci se vedno znova uspešno dokazujejo na številnih področjih. Tako je včeraj v čas Zagorskega občinskega praznika v Zagorju potekal kegljaški turnir, ki ga je obiskala tudi naša ekipa. Otvoritve sta se kot člana častna gosta udeležila zagorski župan Matjaž Švagan in poslanec Marjan Dolinšek. Svojo srečo in sposobnost so pomerile 4 ekipe upokojencev iz Hrastnika, Dola pri Hrastniku, Radeč in Zagorja. Ob tej priložnosti nam je nekaj več o turnirju pa tudi o drugih dogodkih povedal predsednik Društva upokojencev Zagorje Anton Benko. V okviru Zagorskega praznika je kar precej prireditev, pri tem pa ne zaostajate tudi upokojenci. Danes se tudi nekaj dogaja. Ja, danes se dogaja to, da smo organizirali v Zasavju kegljanje vseh društev upokojencev. Vsi se sicer niso udeležili, pa vendar redni, ki se vsako leto udeležijo tega, so pa le prišli. Pa me to prav veseli.
Ja, obisk je kar zavidanja vreden. Kaj pa jutri? Tudi jutri imate nekaj? Jutri imamo pa tudi šahovski turnir v počastitev občinskega praznika. S tem, da tu deluje pa širša Slovenija, to se pravi iz Velenja, Domžal, Kočevja in Zasavje. Tako da to se bo pa odvijalo v prostorih društva upokojencev. Verjamem pa, da s tem vaše aktivnosti še niso končane. Ne, mi imamo kar nekaj zanimivih zadev. Začeli smo izdajati tudi časopis, ki bo izhajal dvakrat letno, tako imenovane Penzionist. Prva izdaja je bila izdana v juniju in je že več ali manj večina pošla. Naslednja pa računamo, da bo nekje v decembru. Prva izvezek je išel, predstavlja predvsem društvo vse njegove dejavnosti in pa tudi širše. Je pa namenjen tudi širši populacija, ne samo upokojencem. In v pisanju ali pa ustvarjanju časopisa sodelujejo upokojenci samo ali še kdo drug? V ustvarjanju tega časopisa sodeluje upokojenci, sodeluje tudi Dom starejših občanov z vsemi svojimi aktivnostmi, potem medgeneracijski center, mladinski center in pa seveda tudi naša pesnica. Kot je že omenil naš sogovornik, se danes odvija tudi šahovski turnir s šestimi ekipami iz Slovenije. Včeraj pa so se v Kegljanju kot najboljši izkazali Zagorjani, druga je bila ekipa Dola iz Hrastnika, tretji so bili Hrastničani, četrto mesto pa je pripadlo Radečam. To pa je tudi vse, kar smo pripravili v tej športni oddaji. Lep večer še naprej. Pokrovitelji športne oddaje so Lafarge Cement Trbovlje, pizzerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si.